Dve najpomembnejši razstavi v letu 2012 sta izbor del iz Muzeja za konkretno umetnost, kjer bomo lahko videli Josefa Aldersa, Hansa Arpa in Maxa Billa. Druga razstava pa je razstava From Page to Space, ki jo kurira Britanec Guy Schrachten. Tukaj bomo lahko videli papirmašeje 113 avtorjev, Andyja Warhola, Klisa Oldenburga, Roya Lichtensteina, Damiana Hirsta in ostalih. V okviru festivala Pacev glasbeni maj pripravljamo za naslednje leto zvezdniški program, med katerim bi najbolj izpostavil prvega rogista Berlinske filharmonije Stefana Dora, ki bo v Murski Soboti nastopil z godalnim orkestrom Slovenske filharmonije. Prav tako pa nadgrajujemo festival z izobraževalnimi delavnicami, ki bodo potekale ves čas trajanja festivala. Sončnica se za EPK predstavlja z dvema projektoma. Prvi je projekt Digitalna klasika, ki združuje klasično in elektronsko glasbo. Drugi pa je osamosvojitvena vojna za Prekmurje, točneje Pomurje, kajti težišče dogodkov je bilo leta 1991 v Gornji Radgoni. Murska Sobota pa je bila prvo po drugi svetovni vojni raketirano mesto. Takrat sem bila občinska funkcionarka in akterka dogodkov, ki so se odvijali, in kot novinarka se potem po 20 letih napisala scenarij. Projekt Soboško poletje, poimenovali smo ga Glasbeno zrcalo sveta, bomo pripravili v poletnih mesecih, ko se bo na že znanih, manj znanih ali celo na novo odkritih lokacijah odvilo vrsto kakovostnih, predvsem glasbenih dogodkov. Koncerti bodo najrazličnejših zvrsti v izvedbi kakovostnih, izbranih izvajalcev, ki jim je skupno to, da iščejo navdih v glasbi iz vsega sveta. Murski muzej ima 3 projekte. To so večdisciplinarni projekt Odkrito zakrito, ki združuje 2 razstavi, publikacijo in film. Potem razstavo Tumo, ki prikazuje slovansko poselitev tega prostora, in pa večplastno razstavo Mura odprto, ki je del skupnega projekta UF Industrija. Skupni imenovalec vseh teh 3 projektov, festivala narečne književnosti dialekta, zborniške predstavitve sodobne slovenske mladinske pripovedne proze Oko besede in pa aktualizacije romana v verzih Sprehajališča za vračanje Ferija Lainščka, je preizpraševanje načina funkcioniranja specifičnih kulturnih artefaktov v sodobni informacijski dobi, in pa hkrati tudi širjenje polj njihove rabe v sodobni družbi. Ob
projektu smo se zbrali pesniki in glasbeniki, ki nas navdihuje svet ob Muri. Ustvarili smo 14 novih murskih balad in romanc. Te bodo išle na zgoščenki, potem jeseni 2012 bomo najprej gostovali v Novem Sadu, potem bo en festival teh balad in romanc v Murski Soboti in pa še seveda po drugih krajih. Fronta je festival, ki s pomočjo plesa spodbuja komunikacijo med arhitekturo mesta, njegovimi prebivalci, umetniki, ki obiskujejo mesto Murska Sobota, gosti, publiko iz tujine. Še posebej pomembno pa je to, da se dogaja v mestu, ki ni velik center kulturnega dogajanja in s tem omogoča mestu tudi nek razvoj.